Prisrčen pozdrav vsem. Vstopili smo v mesec oktober, ki je leto še posebej bogat z verskimi dogodki. Prva spodbuda je njegova marijanska usmirjenost, ki nas vabi k poživitvi molitve rožnega venca. Letos ga bomo usmirjali tudi v prošnjo za uspešno delo sinode škofov v Rimu, ki se danes začenja, kjer se bodo ukvarjali z vprašanjem nove evangelizacije, ki je tudi za nas še kako aktualna. 11. oktobra bomo pričeli z letom vire, ki ga je ob 50-letnici pričetka drugega vatikanskega koncila in 20. obletnici izida katekizma katoliške cerkve razglasil papež Benedikt XVI. Vse to so odlične priložnosti za naše poglabljanje življenja iz vire. Evangelij prve oktobrske nedelje, ki jo imenujemo tudi rožnovenska, postavi pred nas dve skupini ljudi, ki se v odnosu do Jezusa razlikujeta. V prvi so farizeji, ki so pristopili, in da bi Jezusa preizkušali, so ga vprašali, ali je dovoljeno možu odsloviti ženo. Spraševati, da bi skušali, je pravzaprav hudičevsko delo. Spraševati, da bi ujeli v besedi in na to gradili nove zgodbe, je sodobno tudi danes, tako v privatnem življenju, kakor v javnem, zlasti v medijskem prostoru. A evangelij govori tudi o učencih, ki jih je pogovor o tem, da na začetku stvarjenja pa jo je Bog ustvaril kot moža in ženo in da bo mož zapustil očeta in mater in bo sta oba eno telo, zanimal iz drugih razlogov. Želeli so poslušati, ker so čutili, da jim Jezus razlaga nekaj zelo temeljnega. To je čudovita spodbuda za nas kot posameznike, družine in druga občestva po župnijah, da v leto vire pogumno stopimo v pogovor s Kristusom o povsem konkretnih stvareh našega življenja, o dogodkih, okoliščinah in odločitvah. Prvi del evangelija spodbuja k pogovoru o perečih temah, ki zadevajo sodobno razumevanje odnosa med moškim in žensko, možem in ženo, o kvalitetnem življenju zakonske spolnosti. Nad vse zanimivo se je pogovarjati s Kristusom o tem, da sta mož in žena ustvarjena po Božji podobi, prav kot mož in žena, torej skupaj tvorita Božjo podobo. Njun medsebojni odnos jo izžareva v vsem, kar se v njem dogaja. Mož in žena odsevata odnose v Sveti Trojici, ker so tri osebe tako med seboj združene, da so en sam Bog. In Jezus gre še naprej, saj je bil zanj ta odnos tako pomemben, da ga je med kristjanoma želel povzdigniti v zakrament, ki pomeni posebno njegovo navzočnost in delovanje v zgodovini. Krščanski pomen zakonske zveze se ne konča s posredovanjem življenja ali zadovoljevanjem raznovrstnih človekovih potreb. Tudi ni zgolj način premagovanja nepopolnosti posameznika, ampak je velika skrivnost, ki najde svojo polnost, ko postane pot, po kateri se Božja ljubezen udejanja sredi sveta. Ob dogodku, ko so učenci odganjali matere, ki so k Jezusu prinašale otroke, jih je Jezus poučil, da kdor ne sprejme Božjega kraljestva kakor otrok, nikakor ne pride van. Jezus s to prispodobo spregovori o odnosu, ki bi ga naj imel človek do sebe. Postal bi naj kakor otrok. Adam je postavil lastni jaz v središče vsega dogajanja in svojega zanimanja. Ni več potreboval Boga. A je nato kmalo spoznal, da je nag. Zato je zbežal in se skril, ker se je zbal.
Napolnil ga je strah, ki ni od Boga. Zmotil se je, ko je mislil, da ga Bog omejuje v razvoju. Otrok pa je mirno obok pred svojimi starši in vse samoumevno sprejema od njih. Takšna naravna otroška odprtost do Boga je potrebna vsakemu izmed nas. Pogovor o možu in ženi in o otroku nas vabi, da se osebno in kot skupnost, pa naj bo to zakonska, družinska ali župnijska, z naravnim zaupanjem v Božje izročimo v Božje naročje, se zatečemo k njemu in nato sredi tega sveta mi postanemo nekakšno Božje naročje za druge ljudi. Nenadomestljivo vlogo pri tem ima molitev. Mesec oktober, ki je tudi rožnovenski mesec, je izredna priložnost, da svojo molitev pomnožimo, če je potrebno, in jo predvsem poglobimo. Rožni venec nas spominja, da je Marijina priprošnja že velikokrat rešila kristjane iz stiske nevarnosti. Dva praznika, praznik rožnovenske Matere Božje in praznik imena Marijinega, sta povezana z rešitvijo pred turško nevarnostjo po molitvi rožnega venca. In če se iz evropskega merila spustimo na naš narodni nivo, bi lahko našteli nepregledno množico dogodkov, ki so bili povezani z javnimi, še več pa zasebnimi klici k Mariji pomagaj, da naj izprosi rešitev ali pomoč. Na kilometre rožnih vencev je spolzelo skozi prste slovenskih rok v naši narodni zgodovini in pomagalo ohranjati slovenskemu narodu njegovo istovetnost. V tej marijanski molitvi, ki ima v središču Kristusa, je celovit program krščanskega življenja, ki naj bi odsevalo Kristusovo življenje. V rožnem vencu skupaj z Marijo premišljujemo neprecenljive skrivnosti Jezusovega življenja in to v štirih delih. Veseli del rožnega venca razpolaga naša srca, da vsak dan sproti izrekamo svoj zgodi se po Marijinem in Gospodovem vzgledu, ki je v Getsemanijo tudi izrekel svoj zgodi se očetu. Samo takšen zgodi se je resnično rodoviten. Molitev svetlega dela našo notranjost razsvetli in jo zasidra v petih temeljnih dogodkih Jezusovega javnega delovanja, ki ga na svojski način kristjani nadaljujemo. Kristjan, ki ponotrani krst v Jordanu, čudežno kano, oznanilo Božjega kraljestva, doživetje spremenenja in je soudeležen pri postavitvi Evharistije, je svetel, goreč kristjan. V žalostnem delu utrjujemo zavest, da se naša zvestoba Kristusu nenehno preverja ob trplenju in križu. Pogosta kontemplacija Gospodove poti trplenja vse do smrti za nas, nas utrjuje v krstni doživljenjski odločitvi za življenje po veri, pa naj se zgodi, kar hoče. Kdo med nami v svoji krhkosti prav tega ne potrebuje? V častitljivem delu rožnega venca pa spoznavamo, da kar preživi Kristusov veliki petek, je zrelo za veliko noč. Zrenje ostalega in predajanje Svetemu Duhu odpira kristjanov duhovni pogled v onostranske zarje, kar omogoča pogled na lastno življenje in drugih z vidika večnosti. Povabim vas, da letos molimo vsakodnevni rožni venec, osebno in po družinah, s prošnjo za poglabljanje vere, ki je ljubeč in živ odnos z Bogom, v katerem pletemo na to tudi vse odnose z ljudmi. Tudi takšna molitev spada k novi evangelizaciji, celo v samo njeno središče, ki je najprej v prenovljeni goreči molitvi vsakega izmed nas. Cantate.